Celo naše življenje se vrti okoli potreb. In seveda, če bi zdaj dali eno od potreb, je potreba po tekočini, po čisti, pitni, tekoči vodi. V zmernem pasu potrebujemo približno 2 do 2,5 litra čiste tekoče vode, da bi bili odžejani, da bi se, kar se tiče hidriranosti, dobro počutili. Ampak ko se pojavi želja kot potreba, vznikne želja, da bi spili nekaj, karkoli. Torej, želja ni potreba, ampak želja je socializirana potreba. Ker to, da si nekdo zaželi Coca-Cola, Fanto, sok, džus, karkoli že, pomeni, da si želi nekaj, kar bo v resnici nadomestilo čisto potrebo, ki jo imamo. Torej, ko so naše potrebe zadovoljene in kako vemo, da so naše potrebe zadovoljene, se počutimo dobro. In ko naše potrebe niso zadovoljene, se ne počutimo dobro. In enako smo naredili z željami. Ko so naše želje izpolnjene, se počutimo dobro. In ko naše želje niso izpolnjene, se počutimo slabo. Zdaj pa seveda, kako se oblikujejo želje, kako nastane iz potrebe želja. Torej, ko se rodimo, smo, kar se tiče želja, popolnoma nepopisan list papirja. Ali pa ne. Genetsko potrebujemo toplino, varnost, ljubezen, tekočino in vse hrano, spanje. Potrebujemo na ta način. Ampak že v maternici se otrok nauči na to, kaj je prijetno in kaj ni prijetno. In že tukaj, ko se rodi, seveda, če je zdrav, se joče, protestira, ker ni enako, kot je navajen. Ker njegova potreba, da bi bilo toplo, varno, v ritmu, ni več zadovoljena. In pol upije, kriči, sedere. In seveda, da bi odrasel v človeka, ki potem lahko učinkovito upravlja svoj svet, se prične učiti. In ena prvih izkušenj, ki jo dobi, ena prvih, jih je ogromno od začetka, ne, je seveda, kako zadovoljijo svojo potrebo po hrani in v primeru dojenja, seveda tudi po toplini, ljubezni in tako naprej. In starši, ki ste že imeli izkušnjo z novorojencem, vam je kristalno jasno, kako težko je v določenih primerih spreminjati navade. Ko otrok, ki si želi seveda dojenja pri materinih prsih in seveda ne dobi od tam dovolj mleka, seveda dramatično protestira, komu mi ponudimo flaško. Zgolj, ko ni druge možnosti, ko je potreba izjemno močna, lakota pomeni izjemno močna, seveda otrok refleksno posesa, ugotovi, da se je posledica ugodna, torej sitost, in se nauči, da mu ena druga, drug način in seveda tudi druga hrana lahko zadovolji njegovo potrebo po sitosti. Upam, da je to razumljivo. In tako velja za katerokoli stvar. Otrok, seveda, ki se rodi, se najboljše počuti v mamini bližini, na maminih prsih. Še posebej koža ob kožo. In zdaj bo kar naenkrat en oče, en tak bolj oglad, drugače dišeč, drugače gibajoč se, z drugačnim ritmom človek, z drugačnim glasom, zdaj pa bo on mene uspavil. Ej, stari moj, kje ste ga našli tega? Kje je mama? Ne? Kje je mama? Ampak ne reče tako, ampak samo upije, protestira. In seveda, ko se množijo otrokove izkušnje s ciljem, da bi seveda na čim več različnih načinov lahko zadovoljil svoje potrebe, se seveda poveča tudi možnost kakovostnega preživetja otroka. In se seveda tudi poveča vpliv želje na to, kako naj bi bile naše potrebe zadovoljene.